Recimo ti tečeš 1,24, 4,0 na 21 km, potem si ti lahko privoščiš 4,0 teč na Hyroxu. Vse so v smeri gibanja naprej, če si predstavljaš, skoraj nobenega stranskega gibanja. Vsak človek je sposoben 2 vaje narediti, je pa vprašanje v kakšnem času. Mogoče kot zanimivost, poprečni čas na Hyroxu je cirka 1:30 minut. Telo res rabi ogromno časa, da se adaptira na ta prehajanja, vaja tek. Recimo, zelo podobno kot tranzicije pri triatlonu. Jaz lahko rečem izkušnjo, odkar treniram Hyrox, tečem hitreje. Odkar treniram Hyrox, sem močnejši na kolesu, pa ga vozim manj. Tudi teče manj, pa sem močnejši. Sem bolj pristaš treninga zunaj kot znotraj, to. In tu smo tudi, vidim, zelo, zelo različni. Spoštovane, dobrodošli v tem vročem poletju, ki še kar traja. Upam, da ste na hladnem, da ste v senci, da razmišljate o hladni jeseni. Meni je fajn, najmanj cun ponudam celem letu, tudi za športanje, ker prvič športam veliko, drugič pa če športam, to delam brez, recimo majice vsaj, Ampak z mano danes človek, ki dela tudi marsikaj, recimo brez majice, ker je v športu, ki ga marsikdo od vas morda ne pozna tako od blizu, ga bo pa spoznal danes. Lepo pozdravljam za svojega gosta, Jožeta Kojca. Jože, živijo. Zdravo, Marko, zdravo. Jože, nekje sem te dobil, pa nisi doma v narodni Štajerski, Dobil si nas tu na Pago, že 14 let nekje smo tu, tako da prilagodimo tudi dopust našim treningom vsakodnevnim, tako da z veseljem vas sem se odzval, ko si me poklical, tako da ni problem. Sem izjemno vesel, da sem se dobila na morju, torej si in seveda treniraš kot žival, ker ne ležiš na plaži, ali kako, Jože? Ne bi rekel kot žival, tako prilagodimo malo, tu vedno imam družbo mlajših, predvsem, da jih malo še motiviramo. Nekje to našo skupnost še vsako jutro okrog bazena spravim, naredimo malo vaje, 30 minut, malo v družbi, ker ta segment socialnega druženja se mi zdi tudi zelo pomemben, tako da ne tempiramo samo vsak dan, tako da tudi druženje je namenjeno. Spoštovana tekaška publika, drage dame, gospode, zakaj sem Jožeta Kojca povabil tale podcast, ker tudi teče med svojo disciplino in to veliko, več bo sam povedal, ampak on je, deva reči, človek, ki ima v Sloveniji največ nastopov na Hyrox tekmah, mislim, da jih je že več kot 50, Jože, drži? To jih je sigurno več, čist ne šteje, mislim, da je tam nekih 58, tu nekje štejem. 58 tekem ima, tako da lahko mirne duše rečem, da je legenda med slovenskimi Hyrox tekmovalci, pa ne samo zaradi tega, tudi zaradi tega, ker serijsko zmaguje, ker nastopa v Pro, pa na Open, pa v dvojicah, pa v štafetah, ker je svetovni prvak, pa svetovni rekorder, v kategoriji 55-59, pa še kje drugje, človek, ki se lahko kosa z 20 let mlajšimi tekmovalci, tekmoval je, ali pa tekmuje še z Domnom Dornikom, tega poznate, pa mislim, da si z Aleksandrom Rončevičem tudi tekmoval, pa z Angelo Lanz, pa z mnogimi, praktično, samimi zvenečimi imeni, to mi boš povedal več o tem. Jože, kjer letnik si ti, zdaj lahko zaupal, da dame ne bodo verjele? 69 letnik, sem počasim star 58. Mislim, in ti si, kaj to pomeni pro? Da si pro v Hyroxu. Veš kaj, v Hyroxu ne pomeni pro popolnoma nič drugega, kot če se hočeš na svetovno prvenstvo vrstiti, moraš tekmovati v pro težah. To pomeni, do 60 let imajo to omejitev, da se samo z pro težami vrstiš na svetovno lahko, po 60. letu pa ne dovolijo več pro tež, pa pustijo samo navadne teže. Tako da čez 2 leti bom imel kar rahel problem, da ne bom smel več teh z pro težami nastopati, tako da bomo videli. A bo to zate handicap ali bo mogoče prednost? Ne, saj tekmujem še vedno lahko v dvojicah z mlajšimi, potem se pa pri dvojicah delijo leta z 2, pa padeš pač malo nižje, pa pač tam še potem vedno lahko tekmuješ. To bi bilo zanimivo, ker sem videl, da sta letos z Dornikom postavila svetovni rekord in to v kategoriji, on bo star 35, se mi zdi, ti si 57, postavila sta pa rekord v kategoriji 45-49. To je zelo zanimivo. Drži, Ker
Mislim, ker recimo, v kakšnih drugih športih bi bilo tako, da starejši ne nastopa lahko mlajši, recimo v dvojicah, pa se potem šteje tista kategorija, v kateri je mlajši, ampak tule praviš, pa se šteje in zdeli ali kako. Ja, pri dvojicah je tako v Hyroxu, da se leta od obeh tekmovalcev se štejeta, pa se delita z dva, pa potem v katero starostno kategorijo padeš. Starostne kategorije pa so, mislim, da tako podobne kot v vseh drugih teh športih, amaterskih, isto pri teku, isto pri kolesarjenju, na 5 let se je druga kategorija. 45, 49. Mislim, zdaj vem, kako si bom, recimo, potem, ko bom 60, kako se bom pomlajšal, tako da bom z 30 let mlajšimi tekmoval, pa bom rekel, da samo v kategoriji 45, 49, recimo. To mene čaka, če bom dočakal tista leta. Ti si pa, Jože, mislim, jaz sem več, ko sem, pa nisem veliko, zdaj se uspel pripraviti na tale pogovor, ker sem si rekel, se pustim presenetiti, ampak kar sem gledal, kaj počneš v zadnjih letih, ti to počneš dlje kot večina nas. Veza ta Hyrox, mislim, da si že v sezoni 22, 23 tekmoval in tako naprej. Jaz sem mogoče 3 leta nazaj prvič slišal za to disciplino. Vej mi, Jože Kojc, kje si ti recimo prišel v stik s tem športom, oziroma kaj si počel prej? Našel sem en tvoj rezultat tekaški pred leti na Ljubljanskem maratonu, tako da nekaj si bil aktiven, ampak si gotovo kaj počel in to me zanima, ta tvoja zgodba športna do takrat, ko si zvohal Hyrox. Ja, gledaj, tako zelo zanimivo. Jaz sem praktično nekako celo življenje sem vpet v šport. Od 18. leta naprej iz specialne enote, policije, tam so nas v bistvu naučili reda, vztrajnosti pa discipline in nekako pripadnosti k športu, vseh takšnih ali drugačnih. Tako da do nekje do 35. leta sem bil bolj v teh borilnih športih, potem so se pa začele kar malo te poškodbe, recimo tudi imel sem, recimo pri 35 bi že mogel zamenjati kolk. Pa je takrat moja prijateljica Tanja Lončarič, fizioterapeutka, je rekla: Jože, poskusi spremeni šport, začni nekaj druga. In sem pri 35 začel z triatlonom, sem bil potem 20 let vpet v triatlonu. Kaj se pa dogaja po 50 in to je tudi nekako moje poslanstvo, predvsem ljudje pozabljajo na svoje mišice, in v bistvu tudi če hočeš teči ali bilo s katerim športom se hočeš ukvarjati, moraš kar precej več delati na moči, ker mišice so neka naložba za neko zdravo starost, bi rekel, da se lahko potem gibamo, športamo, potem tudi mogoče celo potem, ko smo še starejši, igramo z vnuki pa tako dalje. Skratka, mišice so zelo pomemben faktor, in potem je pred 4 leti starejši sin Nik, on je bil tudi spet v triatlon, tudi z Domnom sta skupaj tekmovala, in nekje na socialnih omrežjih zasledil ta Hyrox. In ko sem jaz videl, katere vaje so pa kakje, sem se v 5 minutah sem rekel: Nik, pa daj gremo na prvi Hyrox, takoj. In smo potem po 3 mesecih šla na Dunaj, na prvo tekmo Hyroxa, mislim, da je to bilo ravno leta 2022, brez nekih pričakovanj, 3 mesece smo malo se pripravila, v bistvu nekak tek nama je kar ležal, Skratka, potem smo za nameček še tam tudi zmagala tisto prvo tekmo, in tako smo začeli, potem s tem Hyroxom, Tak nas je pripeljalo do tega, res. Potem se pa to samo nas vedno globlje te vreče iskanje nekih novih, tako vsak šport, tako je bil triatlon leta 2000 prvič na olimpijskih, kot nek mlad šport, tako je zdaj triatlon, oziroma tako je zdaj Hyrox. Mimogrede, lani na svetovnem so znani, da bi naj bil v Brisbaneu 2032 premierno na olimpijskih igrah, Zdaj, kaj bomo videli, skratka, vse gre v tej smeri, Brisbane, ker so tudi vključeni v Svetovno triatlonsko zvezo, to pomeni, da so preskočili eno krovno organizacijo, so združeni in so tam že pod Aqua, pa triatlon, pa Hyrox, Hyatlon, nekega imajo poimenovanega, Hyrox, Atlon, Hyatlon, Zdaj bomo pa videli, v katero smer bo šlo. Pa to je, mislim, tako hitro pa nisem videl evolucije nobenega športa doslej, smo spremljali recimo tale CrossFit, skozi leta, bil je tudi zelo odmeven, vem, da je bilo v Sloveniji več telovadnic, ki so gojili to disciplino, ampak CrossFit pa imel svetovno prvenstvo, imel so svetovno prvakino in tako naprej, ampak nikoli ni šel izven teh okvirov, nikoli ni postal mainstream šport, kljub temu, da so bile tekme velike, pa potem razni oviratloni tudi podobno, ampak Hyrox se mi pa zdi, da je pa kljub temu
da je omejen, ker moraš imeti nek zaprt prostor, vendar oziroma nek prostor, neverjetno, bom rekel, raste, eksplodiral je praktično, ne vem, vsakič, ko odprem, bom rekel, kakšno stvar, vidim spet kakšno novost in vidim stotine novih ljudi, ki se to gre. Kako ti, recimo, ki si 4 leta že zraven, ne? Kakšna bo takrat tekma na Dunaju, pa če bi jo primerjal z današnjo? Mogoče ti lahko dam še lepšo primerjavo, ne, recimo Berlina, ne, v številkah, ker so letos ga recimo tako objavljeni, je bilo recimo zelo zanimivo. Prva tekma Berlin pred 3 leti je bilo 3500 tekmovalcev. Lani je bilo 7500, letos pa 35 000 tekmovalcev. In event iz dvodnevnega eventa je letos nastal 9-dnevni event v Berlinu. To pomeni letos 35 000 tekmovalcev, pa 75 000 gledalcev zraven v 9 dnevih. To ti pokaže, ne, pač to razsežnost, ne, kam gre. Ne. Ko si pa prej ne omenil, ne, crossfit, ne, recimo jaz ti lahko iz svojega zornega kota, ne, povem, ne, jaz sem se kar spogledoval, ne, s crossfitom, kar bom rekel zadnjih nekaj let, ampak veš kaj je problem, ne, pri crossfitu je problem, če ti nisi določenih vaj osvojil kot mlad, ne, recimo, ne, se jih naučil, je praktično to gibalno ovirano, bom rekel, za nas starejše, da se sploh to naučimo, recimo primer overhead squat, ne. Jaz nimam več take gibljivosti v ramenih, da bi ga sploh lahko naredil, ne. To je problem. Zdaj poglej, če smo pa pri High Rocksu. High Rocks je pa tako precizno, vaje so izbrane, da je praktično šport za vsakogar. Zakaj za vsakogar? Ker v bistvu ti tekmuješ tako sam s sabo, ne. Ne moreš ti z drugimi tekmovati, ker je predolgo traja. Vaje, ne, so pa, glej, res, da se vrnem, vse so v smeri gibanja naprej, če si predstavljaš. Skoraj nobenega stranskega gibanja. Vsak človek je sposoben 2 vaje narediti, je pa vprašanje v kakšnem času, ne. Tako da v bistvu so vaje res za vse in zato je ta High Rocks šport za vse, tudi za ljudi po 50, predvsem to bi rad povedal, ne. To distinkcijo si tako lepo izpostavil, to mi všeč, ne, ker crossfit je res agresiven šport, ja, ni za vse, to, ko si rekel, jaz sem probal kakšno od tistih, mislim, sej vsi znamo te pull-upe pa tako naprej, to je zelo agresivno, če nimaš malo osnove, če se lahko hitro poškoduješ, lahko so hitre treparije. Tu pa praviš, da je to vse premočrtno, da ni nekih lateralnih gibov, zelo zanimivo, no, na to nisem pomislil in to se mi zdi mogoče bistven poudarek. Mogoče veš, kako sta ta ustanovitelja izbrala te vaje, ali kako je prišlo sploh do tega športa? Enega od ustanoviteljev, Kristjana, tudi osebno poznam, ne, ker je tudi ta Angela, ko z mano tekmuje, ona je promotorka za cel svet, v bistvu je tudi njena mama je Japonka, govori 5-6 jezikov. Ne. Naslednjo leto bo mimogrede svetovno prvenstvo v Hongkongu, je bilo letos oznanjeno, ne. Tako da, koliko je pač Kristjan povedal, to sta 2 partnera, ta drugi partner je bil iz olimpijskega športa, ta hokej na travi, ne, tudi Nemec, ne. V bistvu, kak sta vaj nista sama, ne, izbirala, ne, verjetno so posledica teh vaj, takrat, ko so jih izbirali, tako precizno se, po moje, niti niso zavedali dejansko, kako so jih, bom rekel, vredno, ne, izbrali, ne. Zdaj, kar se tiče, ne, merjenja, ne, pa potem v bistvu, ko bo prišlo do enkrat, verjetno preko slej bo prišlo, kak raste, ne, do olimpijskih, je mogoče res par vaj problematičnih glede merjenja, pa glede sodnikov, ne, ker če olimpijski šport mora biti res vse merjeno, tako eksaktno, ne. Tako da recimo ni problem te vaje, ko so recimo rover, skierk, to je merljivo, ko ti odveslaš 1000 metrov, greš naprej. Problem postajajo, take vaje so pač eni burpiji, ne, recimo tu je dosti penaltijev, se v zadnjem času ne dogaja, potem sploh te na koncu, te žoge, volejboli, ne, odvisno od sodnika, ali ti bo dal no rep, ali te bo spustil, zdaj so semaforji, tu še treba, ne, določene stvari, ne, dodelati, ne, ni še čisto, bom rekel, ne, sfiniširano, ne. Dajva na hitro, no, za tiste, ki res mogoče poznajo samo ime, več pa ne, na hitro orisati. Rekel, pa boš ti povedal, se pravi 8x po kilometr teka, pa 8 različnih vaj, mi poveš moče vrstni red, pa katere vaje vse skupaj sestavlja ta šport. Ok, tako si povedal, High Rocks je kombinacija teka in 8 funkcionalnih vaj, začne se s tekom, konča se z žogami. To pomeni, po vsakem teku je prva vaja je skierk, to pomeni nekje simulacija smučarskega teka, da si bodo ljudje lažje predstavljali, ne, 1000 metrov odtečeš, greš naprej.
Druga vaja je sled push, to pomeni na sankah tišiš 50 metrov, 4 dolžine po 12 metrov in pol, težo, po teh 50 metrih greš spet na tek, potem je sled pull, isto 50 metrov, pri pullu vlečeš na vrvi težo, teže, samo da povem, so od open tež do pro tež, pa še ženske teže so tu, ne? So pa še malo lažje. Tretja vaja je potem so tako imenovani burpee, vojaški poskoki 80 metrov v daljino, četrta že, no, tretja bila sled pull. Četrta vaja burpee, 80 metrov v daljino, tu je pogoj, da se s prsi dotakneš tal, pa predvsem komplicirajo z vsonožnim odrivom. To pomeni vsonožni pristanek in vsonožni odriv. Peta vaja je tako imenovan veslač na konceptu, izredno standardizirana naprava, precizna naprava, so tu tekme, veslačih uporabljajo, ne. Spet 1000 metrov na tek. Šesta vaja je potem farmer carry, 200 metrov nosiš v vsaki roki utež. Sedma vaja so tako imenovani izpadni koraki, 100 metrov dolžina, od 10 kil za ženske, mogoče da teže, še tu povem, je zelo zanimivo, 10 kil ženska, open moška teža 20 kil in pa moška teža pro 30 kil. Potem pa prideš na to zadnjo vajo, verjetno najbolj nepredvidljive, te volejboli žoge. To je tarča postavljena za ženske na 2,75 m, za moške na 3,05 m. Mečeš iz počepa, ki mora biti pod 90 stopinj, da vržeš na tarčo 100-krat žoga zadane zgornjo tarčo, te spustijo v cilj in si zaključil z to preizkušnjo High Rocksa. Kako težka je ta presneta žoga? Žoga je pa ženska navadna je 4-kilska, moška open je 6 kil, moška pro je pa 9 kil. Koliko ton potem premečeš, pregneteš, to je res, to pa že ni več hec, no, v bistvu, ne? To je pa že kar veliko enega materiala. Se spomniš mogoče, kakšen čas, recimo, sta imela Kalcinom na prvi tekmi, pa kakšen čas si ti imel na kakšni svoji prvi tekmi solo? Čakaj, zdaj si me pa dobo. Ja, za Nika se spomnim, sva imela, mislim, da 57 minut pa 1 sekundo, ja, na prvi tekmi. Sam pa sem imel tam okrog 1:10 v Münchnu, prva solo tekma, 1:10, tu nekaj, sem že res malo pozabil, ne. Tako da vidiš, da se potem da napredovati, ne. Predvsem, no, sem naredil eno primerjavo, ne, na mojem profilu, ne, kak sem delal takrat vaje, pa kak sem delal letos vaje, ne. Kaj sem hotel s tem pokazati? Ne, da sem hitrejši, hotel sem pokazati, ne, da v bistvu, takrat sem bil star, torej, ne vem, 53, 54, pa sem deloval kot en lesen možakar tam, ne, to pomeni, da se tudi ta mobilnost pa fleksibilnost da izboljša, to se mi zdi zelo pomembno, ne, da ljudje vejo, da se tega ne ustrašijo, ne, da se ne ustrašijo, joj, leta, ne, leta so številka in dejansko se da, ne, in to je res, ta High Rocks je, bom rekel, tak primeren šport, no, da se lahko, ne, tudi po 50 začnejo s tem ukvarjati in napredovati predvsem, ne. Zelo na hitro, če tako ocenim kot laik, je ta sestoj zbir osmih teh vaj, dejansko aktivira celotno telo. Dejansko, a je kakšen del telesa, ki ni obremenjen na koncu vseh teh 8 vajah. Moraš imeti, ne vem, itak kor jasno, moraš imeti ramenski obroč, roke, na vsak način, ne, potem brez gluteusov ne bo šlo kvadri. Povej mi. Težko bi našel eno mišico v telesu, no, da je ne bi potreboval, ne, pri tem High Rocksu, ne. Nenazadnje je tudi zelo pomembno, kaj ljudje pozabljamo, mogoče recimo farmer carry, meni bil tak, kaj te pri vragu, ne, nosimo to, ampak ko malo bolj pogledaš, ne, nazaj, ne, tudi, ne, v zgodovino, ne, ko se to nosilo pa roke in dejansko bi naj bil grip, ne, grip eden temeljnih dejavnikov, tudi za dolgo živost, ne, moč prijema, grip, ne, in to smo mogoče tudi fejst, ne, pozabljali na to stvar, ne. Tako da tudi ta grip je zelo pomemben, ne, ki ga pri tem farmer carryju, ne, treniraš dobesedno, ne. Tako da se vrnem k tvojemu vprašanju, razmišljam ves čas, ne, ampak dejansko res ne najdem neke mišice v telesu. Glej, če že pogledaš samo rover, ne, veslač, ne,
Ja, že na veslaču dela, ne vem, roke, hrbet, noge, vse. Da ne govorimo o koru, kor mora biti pa tako vedno, ne, trden pa stabilen, pri vsaki vaji, to pomeni pri vsakem izpadnem koraku. Če ti nimaš trdnega kora, te bo zaneslo, ne. Torej, če boš v teku sedel, boš, te veš, položaj pri teku, ne, tako da posod, tako da težko, no, bi našel, ne vem, eno mišico, no, da je ne bi uporabljal, no, pri teh vajah. Zdaj mi povej, mislim, kako človek, najprej mi povej, si pri svojih letih, oziroma ta trenutek, najboljši formi svojega življenja, bi si to potrdil? Glej, tako ti bo rekel, to je tudi en teh temeljnih gonilnikov, ne, kaj me žene, ne, v bistvu, da imam ta privilegij, da sem zdrav, da lahko na sebi preizkušam te meje, pa nekako eksperimentiram, da bom lahko nekako te svoje izkušnje tudi drugim, ne, predal, recimo iz svojih. Jaz lahko rečem za sebe, ne. Delam to, mogoče ne bo vsem to odgovarjal, ampak mlajši pa lahko rekel, ja, pizda, če ta zmore, ko skoraj 60 let star, zakaj te jaz ne bi, ne, zmogel, ne. In v bistvu se mi zdi, vse za mene spet vsak, ne, tudi ko bo to poslušal, ta najmanj pogovor, pa če bo eden obut teniske, pa rekel, mater, te bom pa probal, glej, pa smo naredila, ne, svoje, ne, delo danes, ne, s tem, ne, da smo nekoga dvigni rit, začni, glej, da se, ne. To je prvo sporočilo, ja, in kdor, spoštovani, do tlele poslušal, je prve povrce. Lahko nehate, pejte provat, pejte ven, vzemite šajtrgo, naložite gor 50 kil in žakelj cementa, pa pejte trikrat okrog bajte. To je zelo podoben farmer carryju, recimo, ne, pa boste videli, kako to zgleda. Povej mi, recimo, tisto triatlon si prej omenil, no, to me zanima, ne? Kako dolge distance si tam delal? Si bil to, ne vem, na sprintih, si bil to na half ironih, kako daleč si šel? Glej, jaz sem na triatlonu sem bil na vseh distancah, od super sprinta, to, kar smo pač z otroci, tudi ko sem delal do Ironmana leta 2008, ne. Ampak v bistvu, veš, koliko jaz saj opažam, ne, v bistvu starejši smo ljudje, vsi bi še podaljševali, ne, razdalje. Jaz sem pa prišel do neke točke, ko sem rekel, pa ne, jaz grem pa nazaj, jaz bom pa raje delal kratko pa hitro, ne. V bistvu, mogoče tudi tu nekdaj sem jaz začel, ne, tudi bom rekel, opažati pri sebi največji napredek, ne, da sem začel trenirati bolj počasi, ne, evo. Jaz sem pristaš res dejansko ogromno treninga v tisti, rekel, res nizki, mogoče v moji coni 1, 2, ne, recimo. Tisto, kaj pa delam zelo hitro, recimo, jaz še vedno zelo rad delam te treninge VO2 max ali pa treninge hitrosti. To meni tudi 100, 80 metrov, 100 metrov šprinte, ne, ko mislijo pač, da ni to za take, ko sem misliš poškodoval, ampak jaz pri sebi delam to, no, pač to bi rad povedal, ne. Hočeš reči, glavnino treninga opraviš vse v neki bazi, medtem ko tisto, kar delaš na kvaliteto, pa res na hard. Ja, gled, tako, kako bi rekel, ne po domače, jaz tudi recimo, ne vem, če grem na kolo, ne, ali se bom pelil res počasi tam, recimo, da rečem puls tam do 110, ne. Tisto, kar pa delam hitro, pa delam res, koliko lahko pač pol, ne. Bom rekel, vmesne tiste cona 3, jaz si pravim killer cona, tiste res nimam rad, ne, tisto tak tekmujem v tisti coni, ne. Tako da, treniram pa ne, no, v tej coni, no, tako da, ali jaz sem pristaš počasi, ali pa zelo hitro, tako. No, to je neka mafeton metoda mogoče, no, vse, kar sem njega bral, to podobno 80% več v neki coni 2 ali manj, potem intenzivno narediš svoje in kombinacija naredi potem to, kar si rekel, cono 3 do 4, kar na tekmi potem lahko vzdržuješ dalj časa. Zdaj, kolesa se že kar voziš, praviš, ne? Kako trenira Jože Kojc, recimo, zdaj, kakšen je tvoj treninški teden, ne recimo takrat, ko imaš ravno tekmo, ampak tako, trening, ko delaš? Glej, v bistvu prej v triatlonu je bilo količinsko več treninga, ne, da kar povem, ne, urno, ne. Zato, ker tam ti že samo količino, ti recimo se ne greš kolo, rabiš dolga kolesa, 3, 4, 5 urna kolesa za Ironman, drugače pač to ne gre, ne. Tu pri Hyroxu pa sem jaz tedensko tam nekje na 14 do 16 urah, ne. In bi si tudi kaj težko več privoščil. Zakaj vseeno, ne, moje telo rabi malo več regeneracije, ne, torej, tu bi spet rad povedal, ne, tvojim poslušalcem, ne, da v bistvu res spanje pa hidracija, da je eden res pomembnejših dejavnikov, ne, bom rekel, za ta leta, zrelejša leta, ne, tako da tu treba paziti, ne. Kak pa količinsko sem ti povedal, zdaj pa v bistvu, kaj te mogoče zanima, točno kakšne...
Ja, se pravi, okay, vsi Ironman triatlonec rabi 25 ur na teden, če hoče nekaj od sebe dati, nekaj tazga, 3 ure na dan, reče vsaj, ne, pa 2 disciplini trenirati. Okay, zdaj pa kako pa Jože Kojc trenira za Hyrox? Koliko imaš, bom rekel, kardija teka kot takega, nekaj si že omenil, kaj počneš, koliko je pač dejansko teh vaj, ki jih delaš, kako jih počneš. To me zanima, zelo, kako strukturiraš teden, kako si zastaviš, imaš to, si naprej splaniraš, ti je že vse jasno, da ni treba posebej razmišljati, ali po občutku tudi delaš, to me zanima. Ja, prvo, da se ne bi slučajno kdo prestrašil, da ne more iti na Hyrox, da mora trenirati 16 ur, to ni res, ne, recimo, ne. Ti lahko greš na Hyrox, da boš na tedensko tam tudi z enimi 5-6 urami. Pusti ima zdaj ni 2 čas v kakem, ne. Recimo, da mogoče kot zanimivost, poprečni čas na Hyroxu je cirka 1:30 minut, ne. To je nekje povprečni čas. Na open kategoriji, recimo, ja. Open kategoriji, pa račune, letos je prek 1 milijon tekmovalcev tekmovalo, ne. Številke, ko grejo ta gor, tako da polovica v tem nekje 1:30. Tako da to bom rekel en splošen, ki se ukvarja z nekim športom 3 do 4 krat na teden, to se da nekje hitro, v nekje pol leta treninga, mislim, da na 1:30 se da pričeti. Če nisi čisto popoln začetnik, zdaj brez neke, da imajo tukaj nesporazumov, recimo, ne. Drugače pa tu brez problema, ne. Glej, kaj se tiče mene, tako sem ti prej omenil, ne, v bistvu količine sem kar zmanjšal, jaz sem že bil, bom rekel, malo tak neum, sem že tudi po 80-90 km tedensko laufal za Hyrox, ne. Zdaj bom rekel, v zadnjem letu pa je ta količina okrog 50 km teka, ostalo so pa vaje za moč, pa prilagojene vaje za Hyrox, ne. Te še vedno, vsaj enkrat na teden poskušam specifično tudi te vaje, push, pull, vse te narediti, ostalo pa nekje skombiniram, ne. Mogoče kaj bi rad tu, mogoče tudi, če bo se kdo, ne, pač odločil za to, da tu treba biti, bom rekel, zelo potrpežljiv, ne. V bistvu ne gre to iz danes na jutri in potem ljudje prehitro pričakujejo, ne, ker tu je največji, koliko sem jaz videl vse pri sebi, telo res rabi ogromno časa, da se adaptira na ta prehajanja, ne, vaja, tek, ne. Recimo, zelo podobno kot tranzicije pri triatlonu, ne. Ti vidiš, iz vodoravnega položaja greš na kolo, iz kolesa greš na tek, so tudi neke spremembe, ne. Tako je tu, ne, ti moraš biti zelo previden, ne, s kakim pulzom boš šel iz ski erga, s kakim pulzom boš šel iz pusha, ne, naprej, ne. In koliko jaz pač opažam zdaj tu, ne, recimo na teh tekmah, ne, ljudje ponavadi zaključijo kar po ski ergu prvo tekmo, ne, potem pa trpijo, ne, do konca, ne. In kot zanimivost, da povem, v Hyroxu se štartajo valovi nekje po 30-40 ljudi naenkrat, ne. Recimo jaz v zadnjem letu vedno štartam z zadnje vrste, pa še tam malo počakam, cirka 10 sekund, da se vsi pač zaženejo, ne, in grejo, ne. Ker je to taka gužva na tistih ovinkih prvih, pa na prvih vajah, da se enostavno zgubiš več energije v tisti gužvi, ko pa da greš svoj tempo, ne. Ker vse vemo, gled, tudi tekačem bo to zelo jasno. Tisti, kjer teče na 10, ne vem, na 5, 10, 21, se pa pozna svoj tempo, ne. Se pa ne more, ne. Začni, če ne gre drugače, začni prvi kilometer, tako zadnji kilometer, ne. To bolj enostavno ne more biti, ne. Pri Hyroxu pa še to toliko bolj pomembno, ne, če si ti sposoben, mogoče celo negativne splite, ne, tekmovati, ne. V bistvu začni počasi, ne. Naj ti bo cilj, da boš ti sposoben zadnje 4 teke iti, vsaj tako si šel prve 4 teke, ali pa mogoče kako sekundo, 2 hitreje, evo. Mislim, to je taktika, ki jo lahko ponotrani tudi vsak tekač, pa vsak polmaraton, karkoli, no, pravzaprav to, kar si zdaj povedal, ampak je pa težko najbrž, ne, tam te adrenalin te požene, vsi se zaženejo od gordo, bom rekel, od starih manj do unih na berglah skoraj dano, zdaj to nam res karikiram, ampak hočem reči, vsi so kar naenkrat pred tabo in ti ne da ne bi potegnil in kar naenkrat si ne vem kaj, na 3:40, čeprav si sposoben mogoče 4:50 narediti ali pa tako naprej, ne. Glej, mogoče je to letos lepo demonstriral na svetovnem Dylan Scott, ne. On je bil na sredini tekme, je bil cirka, mislim, da je bil čez 50 sekund zadaj, ne. Pol pa je bil svetovni prvak, ne. Spredaj so pa delali neumnosti, ne, glavni aduti, ne, in med sabo gledali, kjer hitro sanke tiši, kak dela en drugega. On je pa pejsal svoj tempo, ne, in na koncu je bil svetovni prvak, ne. To je res, gled, tako dolga tekma, ne, tudi za te elitne tekmovalce, ne, da ti v bistvu ne moreš iti čez sebe, ne. V bistvu, jaz, ko malo bolj analitično spremljam pač te svoje zadeve, pa testiram na sebi, ti lahko kot zanimivost povem, meni je razlika 3 udarce
na minuto, ali bom šel normalno naprej, pa bo moje telo porabljalo laktat za gorivo, ali bom pa pregorel, recimo. Samo 3 udarce, ne? To pomeni v tempo, pa to pomeni, ne vem, 3-4 sekunde, nič več. Noro. To pomeni, če bom šel po vaji, ko delam solo, recimo pod 3,50 naprej, ne, ja pol vem, da bom trpel ne, naprej, pa še rezultat ne bo taki. Če bom lepo šel recimo 3,51, 3,52 naprej, vem, kako bo to potekalo naprej. Ne. To, ne. In to si lahko vsak sam pri sebi izračuna. Ne. Ampak za to tvojo analitiko pa vse ne rabiš kar nekaj 10 tekem, da potem že malo ugotoviš, kaj delaš, pa kako si ti dan pripravljen, pa tako naprej. Ta detalj 3,50, 3,52, to je hujš, kaj je od Kipčoge, ko je še postavljal svetovne rekorde. Mislim, res, analitiko narediš, kaj imaš, Garmin, kako delaš to analitiko, stisneš vmes urco, da točen veš, koliko si imel tripa na skjergu, pa koliko pri žogah, pa koliko na te 5 km imaš, sam skrbiš za to, ali tudi uradni časomerilci opravijo to delo, no, vsaj kar se tega tiče. Prvo kot prvo imajo kar, bom rekel, solidno postavljeno to stran in imaš vse splite časa. Imaš tudi tako imenovano Rocksound, to pomeni, Rocksound je območje, ko prideš ti iz teka pa do vaje, ko se pomikaš. Kako ti prideš do vaje, imaš že merjeno za vajo. Jaz pa se sam pri sebi, pač, če smo v zaprtem prostoru, uporabljam pač Garmina, notranja stezanja, je vsaj nek približek, recimo temu. Kaj pa sem, recimo, ko si vprašal, ja, res potrebuješ nekaj tekem, da daš to skozi, ampak tekači, recimo, ki poslušajo, ko največkrat jih zanima, kaki pace pa naj jaz tečem, recimo. Jaz bom rekel tak, za Hyrox, skoraj ne more zgrešiti, če bo tekel pace takega, ko sposoben teči na 21 km. Ok, to je dober napotek, da? Ja. Me razumeš, recimo, če jaz tečem kot bi šel na 10, recimo, no, tako. Točno to. Recimo, ti tečeš, 1,24, 4,0 na 21 km, potem si ti lahko privoščiš 4,0 teč na Hyroxu. Zdaj pa boljši, ko si bolje tvoje telo adaptirano na te vaje, več imaš teh tekem za sabo, bolj hitrejši tek si lahko privoščiš. Jaz se počasi približujem med 10 pa 21, recimo. Zagotovo, kar se pa tiče dvojic, tam pa se lahko kar približaš, recimo veš, da ko sem z Dornikom tekel, sem pač mogel teči tam svojih 3,35, med 3,30, 3,35, to pa več ni za mene šala, tako da je bilo kar pestro, to je pa druga zgodba dvojice. No, do dvojic prideva, še vse me zanima tle, če hitro računam, ti rabaš potem pol ure za tek, pol ure za vaje, to sem dal čist čez palec, oziroma neki manj, Kaj je pol, se pravi, je že koncept tako narejen, da za odlično pripravljenega tekmovalca dejansko je tek enako pomemben kot vaje, ali bi ti dejal, da je tek mogoče več teje, ali pa kaj ti opažaš morda pri drugih, vendarle si zelo, ne samo iz lastnih izkušenj podučen, si tudi trener na vse zadnje, poznaš teorijo in prakso. Kaj bi rekel, tako nasploh, kaj je pomembneje, biti dober tekač, biti dober v vajah, ali je na koncu res vse 50-50? Tako bi vam rekel, tu so še vedno deljena mnenja, kar bi jaz z gotovosti bi trdil, da pri open težah je absolutno tekač v prednosti. Ker v bistvu, open teže pa pro teže se mi zdi včasih taka razlika, kot da sta to dve različni disciplini Hyroxa, tak je tu razlika, ker sta tudi res te dve vaji, sled push pa sled pull, ki te lahko dejansko zaznamujete za celo tekmo naprej. Zdaj pa še posebej zato, ker se od tekme do tekme se ti puši pa pulli po težavnosti razlikujejo. Ponekod je vlaga tista, ponekod so sanke tiste, ko ni taka drsna podlaga. Skratka, občutek je, enkrat ti bo za 3 minute težko tišati puš, enkrat ti bo lažje. In te dve vaje sta takoj druga pa tretja, zato je toliko težje to. Ali je tek tisti, prej ste rekel, pri open je tek tisti, pri proju pa praviš, da tek ne pride več, da dober tekač nima potem prednosti, tako rekoč. Prednost še ima vedno toliko, ker se bo on toliko hitreje regeneriral in njemu ne more toliko, recimo, pas ta tempo, ko lahko nekomu koni, tekač, ko ga bo pa čist pobralo, pa bo potem toliko, da ne bo hodil. Ampak opažam pri teh mlajših fankih tekmovalcih, ko prihajajo sploh tekači zelo dobri, rabijo kar nekaj časa, da se potem prilagodijo, predvsem na te dve vaje, push pa pull. In pri
pri pulu tudi sploh ne, ker je v bistvu je tako pomemben sredinski del hrbta, ne, pri vlečenju vrvi in skoraj ni, bom rekel, težko bi ti rekel, recimo, katero vajo jaz favoriziram, ne, da recimo, da si boljši v pulu. Plezanje po štriku, to ljudje zelo ne radi delajo, ne, v bistvu mi smo še v osnovnih šolah, smo še plezali po štriku, zdaj pa že redko kdo sploh pride, ne, po štriku teh, ne, že osnovnošolcev pa to, ne, to postaja problem, ne. Tako da, rekel, ena izmed takih vaj, ne, pa absolutno so recimo ti zgibi ali pull-upi, ne, kak jih naj imenujem, ne. Jaz recimo to pač vsakodnevno jih naredim 100 zjutraj kot neka, rekel, osebna higiena ali sprehod s psom, ne, zraven še teh 100 pull-upov naredim, ne, ker se mi zdijo pač res tako pomembni in še ta grip in vse skupaj zraven, pol to neko celoto, ne, potem zaokroži vse skupaj kot za naložbo neko v tvoje, ne. Zdaj malo razmišljam, prej si govoril triatlon in tako naprej, kakšen športnik, mislim, ali pa kakšen drljivostni, ali pa kakršenkoli prve fotke, ki sem jih jaz videl iz Hyroxa pred leti, ne, sem rekel, ok, to so spet športniki na moč, ne, ki so dodali še malo kardija, ne, ampak to so tisti fante, ki jih vidim tam v Kranju, ko gremo mi laufat, ko se najprej mečkam zvirajo po tistih igralih in jaz rečeva, ne, ko delajo malo pull-upe, pa premetavajo tiste velike traktorske gume, pol grejo za 2 kilometra laufat, ne, da jim majice pač malo popokajo, potem grejo pa nazaj se zvirati. Ampak zdaj vidim, da pa mogoče drug profil tudi športnikov prihajajo to, ali so v tvojem mnenju, oziroma ti si iz triatlona, so triatlonci tisti ravno zaradi tega, ker imajo boljše, so bolj vajeni že prehodov in so bolj fleksibilni, kar se tega tiče, so to športniki, ki so prej, ne vem, bili v nekih že prejkošnjih hibridnih športih, so to športniki na moč, so to celo tekači, kdo bi rekel, da je zdaj le tisti, ki se najbolje znajde oziroma od najboljših na svetu s tabo na čelu, recimo, kakšen pedigre, kakšno zgodovino imajo ti športniki, s čim so se ti ukvarjali, če bi lahko morda rekel, ok, ta bo pa boljši v Hyroxu kot pa kdo drug. Prvo dama samo tu ločiti, oni najboljši so res elite, jaz se res imam za amatera, age groupera, ne, da ne bo to slučajno kdo kaj narobe, ne, razumel, ne. Skratka, elite 15 atleti, ne, koliko jaz poznam, recimo, ne vem, Aleksandra, poznam osebno, smo prijatelja Rončeviča, on je bivši plavalec v bistvu, ne, in on ima pač razvito aerobno vzdržljivost, to pomeni srce izredno navajeno na napore. Vsi, ki so kadarkoli plavanje trenirali, vejo, kaj to pomeni cirka tam 60 km na teden preplavati vodi, tiste težke serije, sam s sabo si, ne, tako da on ima iz plavanja, ne, bazo izredno, ne. Mogoče, ne, kaj bi prej omenil še, pa povezal, ne, dejansko zdaj še ni nobenega atleta iz crossfita, ki bi bil specifičen crossfitter in bi prišel v Hyrox. Zdaj pa mislim, zakaj? Jaz mislim, da so dejansko malo podcenjevali, ne, ti crossfit atleti, ravno to aerobno vzdržljivost, ne, v bistvu. Oni so navajeni krajših nerazdalj, pa izredno močni, pa vse. Ampak potem, ko pa pridejo, pa vse skupaj to povezati, ne, pa nekako, mogoče se motim, ampak jaz iz elite 15, vse druge, vem, od nogometašev do, ne vem, veslačev, z marsikirih športov. Ne vem pa, če je kateri iz crossfita, ne, prišel tu not, ne. Mogoče še bo, ne. Mogoče za primerjavo, ne, da povem, lani v Švici se je pojavil na štartu Dario Cologna, ne, koga verjetno poznaš, to je švicarski večkratni olimpijec, smučarski tekač, ne. Tako je. No, jaz sem bil prepričan, da bo on pometo, no, glej, v bistvu, on je še 2 meseca prej šel maraton laufati in ga je laufal 2:20, nekaj takega, ne, to je, mislim, da tempo okrog 3:20 tempo, nekaj takega, ne. V bistvu sem pogledal pol tudi njegove treninge, kak je treniral, sem rekel, to pa bo zanimivo v Švici, sem prav vesel, da bom to videl, ne. Ja, ni vraga, ni se, ne, po burpijih, ne, je on začel, ne, stagnirati in je protežo končal 1 uro pa 7 minut, ne, recimo, ne. In to je, ne, tisto, da dejansko potem vidiš, ne, da je tak specifičen šport, ne, da v bistvu ni bližnic, ni preskakovanja, ne, v bistvu vsak se bo mogel, mislim, zanimivo bi bilo, če bi se Christian Blumenfeld odločil, zdaj pa bi začel, ne, trenirati, ne, Hyrox, ne, po, ne. On je bolj korpulenten. Ja, njega bi se kar predstavljal, ja, kako Farmer Carry dela, pa kako žoge meče. Njega bi si, no, evo, vidiš,
Mogoče, ko bo enkrat zaključil s triatlonom, pride pa, se bo še mlad, a ne, pa bo prišel v Hyrox, kjer razmetavati. Ampak, no, zanimivo, no, zanimivo, tudi tekači, ki pridejo, no, ok, a ne, potem, tako si rekel, hitro vidijo, da je ta stvar, da bo treba v telovadnico hoditi in tako naprej. 50 km na teden, 60, to ni malo, se pravi za tekmovalca tvojega kova, ki si, bomo rekel, age grouper, a ne, koliko pa pol trenirajo, pač ne, elit 15, no, se bi mogel Ale na ploja vprašati ali pa koga drugega, ampak koliko pa te fantje pol naredijo, ne brž veš. Ja, zdaj, trenutno v elite 15 nismo imeli predstavnika, ne, na svetovnem prvenstvu, ne, tako da trenirajo, zdaj različne. Za Dylana Scotta vem, da je on lani še tudi objavljal, da je treniral tudi do 30-34 ur, da je treniral, ne. Ampak ja, splošno pa mislim, da trenirajo ti elite atleti, tako bom rekel, od 20 do 24 ur nekje tu not trenirajo, ne. Dylan je bil izjema, ne, ampak tudi Dylanova konstrukcija je, bom rekel, bolj suhljata, ne, v primerjavi, ne, z ostalimi, ne, ko jih pogledaš, je pa res vzdržljiv, pa tako je letos res pokazal, no, on je res bil letos tako presenečen, z glavo, ne, bil pri stvari in veš, da si ti zadaj, ne, na polovici proge skoraj minuto, ne, to je že pol za glavo, ne, problem, ne, se tudi sam je povedal, ne, v intervjuju, da je to kar težko dirkati zadaj, ne, veš, ko gledaš in tam, ko so imeli recimo, en krog je bil 200 metrov, on je že skoraj za en krog so ga dobivali preteko, ne, tako da mentalno ni tako enostavno, ne, dirkati, ne. To je, ne. Zdaj tako praviš, ok, pri eliti najbrž manj tekmovalcev štarta naenkrat, tukaj si rekel tudi po 30, mislim, kako to zgleda na teh krogih. Ali je to isti krog, za vsakič znova tečeš isti krog? Elite tekmovalci oziroma ti majorji, ne, to so organizirani, naredijo svojo progo, ne. Okay. To pomeni, premaknejo tudi vaje na ožji prostor in krogi so ponavadi, zdaj na svetovnem prvenstvu so oni imeli 5 krogov po 200 metrov za laufati in znotraj teh 200-metrskega kroga so bile vaje postavljene. Okay. Tako da tu tudi pol težko primerjaš njihov čas pa čas, ki smo ga ostali atleti imeli, ne, na tej progi. Ne. Se pa tiče zdaj, ko zbirajo, ko imajo ta sistem točkovanja, pa grejo ti elite atleti na normalne tekme, recimo danes, ravno danes ob 7:30 bo Aleksandar Rončević v Turčiji tekmoval, v Istanbulu, ne, tam bo pa na isti tekmi kot ostali protekmovalci tekmoval, ne, in tam je čist primerljiv čas, ker je na isti progi, ne. Zato je potem smiselno primerjati na isti progi samo čas, ne, drugače nima smisla primerjati teh časov, ne. Predstavljam si na toliko tekmovalcev naenkrat, pa eni so še pri eni vaji, eden je toliko boljši, da je že na naslednji vaji, pa srečajo se najbrž v različnih krogih, tudi na teku. Kako se to vse usklajuje, ta gužva, mislim, še vse je to zaprt prostor, da se, ne vem, ne ovirate med sabo, da se ne pohodite, da vse skupaj veste, kje sploh ste, kdo vam kroge šteje na teku, Bog pomagi, ko si že v skisu, pa gledaš zelenimi. Zanimivo, štetje krogo ni potrebno, ker ti vedno imaš en taki semafor na krogu in tistem semaforju ti točno piše, koliko krogov še imaš, ali te že vodi k vaji, recimo imaš napišeno, ne vem, run 2, pol imaš exercise 4, ko ti piše exercise 4, veš, da greš na vajo, ne, recimo. Kar se tiče, jaz dejansko v zadnjem letu sem se začel izogibati teh vaj v halah, ne, raje iščem tekme, ko so odprte tekme. Letos smo bila z sinom v Phoenixu, to je bilo na stadionu MFL-a v Phoenixu tekma, potem smo bili v Varšavi že drugo leto, izredno lepa tekma na varšavskem stadionu nogometnem. Potem Berlin mi je posebej taka kultna tekma, ker se na starem letališču Tempelhof v Berlinu se teče zunaj in je v bistvu samo en krog, ne. Letos je pač bilo ta škoda, ker je bilo pač precej vroče, ne, skoraj 30 stopinj, ampak vse pogoje so za vse enake, tako da ni težava, ampak tam ni neke gužve, no, ni take gužve, ne, ko znotraj teh hal. Drugače je pa znotraj teh hal tekaški krog, imaš fast line, je označeno s črto in tam bi ne veljalo tempo 4 minute ali hitreje po notranjem robu, ne. Okay. Je pa res, da se dosti tekmovalcev to ne drži in se pač moraš dostikrat pač opozoriš left, da greš po levi potem mimo, ne. Imajo pa že tudi zdaj ene take sodnike, ki usmerjajo, ne, pa ti s takimi zavesicami pa te usmerjajo, ne. Tako da ni več, bom rekel, take gužve, no, na teh tekaških, ne. Se pa dejansko pol tudi na progi se srečuješ, pa v bistvu tako
prehitevaš, ne, in ti, kot priješ na vajo, se znam, ti dobiš že tekmovalce iz prejšnjega vala, ne, na vaje. Ampak ker je toliko, recimo, če jih štarta, recimo 40, ne, tam imaš, recimo, ti več ni bojazni, da ne bi imel. Lani v Berlinu se je zgodilo dejansko res, da so mogli čakati ljudje pri žogah, ker je zmanjkalo žog, ne, ampak prostih mest, prostih mest je zmanjkalo, to se res proti koncu ne dogajalo, ne, rekel tistih moče malo bolj počasnejših, ko ni bilo teh težav, ne. Ker v bistvu, ko se ti prijavlja za tekmo, ti označiš znotraj 10 minut, ne, tvoj pričakovani čas, ne. Tudi če reš prvič, recimo. Tudi če reš prvič. Si boš označil, ne. Aha, boš označil. Mislim, če si boš označil pod 1 uro, te bojo pač dali tam tisti val pod 1 uro, ne. Recimo, če si boš označil uro 20 do uro 30, te bojo dali pač tam noter, ne. Pol v tistih valih štartaš, ne. Tako da izboljšuje se to iz tekme v tekmo, ne. Delajo na tem. Dvojice, reba pa dvojice, ne? Prej si imel dvojice. Kako tekma, solo mi jasno, pač laufaš, delaš, se je tebe odvisno, kako se pa pri dvojicah razdeli delo? Glej, pri dvojicah je tak, ne, v bistvu, tisti, ko je boljši, bo delo več vaj, ne, čisto oba dva enaka, ne, bo si pač razdelila vaje pol, ne. Treba je odlaufati morata oba dva, če prav razumem? Ja? Tako, odlaufata oba dva. Mogoče jaz lahko tu povem, ker poznaš Domna Dornika, tekači ga poznajo, ne, ko smo bila pač z njim, recimo. Domen je cirka 70% vaj je naredil on, 30% vaj sem naredil jaz, ne. To je, recimo, primer, recimo na ski ergo, on je delal, ne, 250 metrov, jaz naredil 150 metrov, ne, tako sem počival vmes, ne. Pa kaj je še pri takem, ker je on, valjda, ne, toliko boljši tekač, je vredo, da tisti, ko je boljši tekač, začne in konča vajo. Da tisti slabši tekač pride malo k sebi, ne, v tem času. Da se nadiha v bistvu. Da se nadiha in v bistvu pol so še tu več take male malenkosti, recimo primer, ne, ko ti farmer carry končaš, čez črto, lahko že drugi tekmovalec teče, tisti, ko končuje, še ga da odloži na mesto, ne rabi ga čaka, torej jaz, ko sem slabši tekač, lahko tečem, Domen me bo že dobo zadaj, ne, počasi, ne. V bistvu nekje ne komplicira, da bi mogla skup teči, tu nekje 7 do 10 metrov, tudi 15 metrov ni noben problem. Je pa res, da ti ne moreš vaje začeti, dokler drugi ne pride zraven in se postavi na za to določeno mesto, ki ga imaš, ne. Recimo pri ski ergu imaš narisan taki tepih je, doubles, stopiš gor, lahko začne delati, ne, drugi partner, ne. Tako, če tu rečemo tak, boljši tekač bi naj začel in končal vajo. Mogoče je izjema pri sled pulu, tam pa absolutno, da začne vajo tisti, ki je kot močnejši. Zato, ker prva tretjina sled pula, že samo fiziko si predstavlja, daljši štrik, težje potegneš ko na koncu, ne, recimo, ne. Tako da tam pa absolutno tisti, ki je močnejši, vsaj na začetku premakne, ne. In v bistvu, že si prav predstavljam, ne, eden vleče in recimo, kar reče, zdaj pa skoč ti noter, ti ga menjaš, ti vlečeš in se menjata. Važno, da oba dva naredite to razdaljo, se pravi, da to potegneta, pa ne glede na to, lahko bi tudi samo eden vlekel, pa drug ležal, pa ne. Točno to, predvsem jaz recimo, ne vem, ko grem z to Nemko, z Angelo, ko grem, ali pa ko sem šel z najmlajšim sinom Markom, recimo farmer carry, mi ne splača dol devat, ne, rajši odnesem celega, ne, ker v bistvu tam še samo zgubiš več časa, ko daš dol, ne, ko pa utrudim drugega, ne, ki je mogoče slabši, ne, z mano pa zaneseš celega, ne, recimo, ne. Drugače pa to veš sproti prilagajanje, mogoče bi tu povedal recimo primer, ko smo z Aleksandrom Rončevićem bila v dvojicah, ne, recimo. Takrat smo ravno bili na štartu, sta bila še ta dva Nizozemec, Herk pa Džafar Maročan, ki sta imela svetovni rekord do tistega trenutka. In mi smo bili na evropskem skupaj na štartu, ne. In pa da je Aleksander rekel, ne, kaj bomo postavila, ne, rekord, jaz rekel, upam, da jaz bom dal vse od sebe, ne. In v bistvu midva se nisma nič pogovorila, kako bomo vaje delila. On je v bistvu take izkušnje, da je on mene sproti usmeril, recimo. Kje je bil tisti decision maker pred rovom? Mi smo se vedno menjali po dvakrat na rovo, ne. Ko smo midva pred peto vajo smo prišla do rovera, me on pošle prvega na rover, ne. Smislo, jebem ti, kako si to, jaz umiram, ne, tu sem skoraj mrzem, pa prvega na rover pošleš, ne. In potem je meni komaj kapnilo, zakaj. Jaz preveslam tam 300, 320 metrov ali 350, on mene zamenjama, ne.
In potem je on kontroliral tega Nizozemca, njegov tempo je gledal. Ne? In ko je Nizozemec recimo vleko tempo 1,34, je Aleksander vleko 1,32. Ko je njemu padlo na 1,36, Aleksander na 1,34. In potem sta se ona dva mogla menjati, midva se pa nisma več menjali, Aleksander do konca. In midva sva tam naredila tistih 15 sekund prednosti, ki je bilo psihično za njujo preveč, ne? In sva jim tam naredila prednost, da sva potem zmagali. Recimo, to je en taki primer, ko se ti ne dogovoriš, ker je en res taki izkušen, pa toliko, da prilagaja lahko sproti, on si lahko to privošči, ne? In usmerja. Ne? Tako da, ko smo prišli na žoge, je rekel, koliko Jože, boš ti zaključil, v redu, jaz 60 in na koncu 40 končamo in smo šla takrat 51,05, to mislim, da bi še zdaj bil ta rekord, ne? Ampak takrat so bile starostna na 10 let, letos so pa spremenili na 5 let, ne? Tako da tistih kategorij več ni. Mislim, kako dober moraš biti, oziroma kako se sestavljate potem, posebej te dvojice in mešane in moške in tako naprej, ali pa štafete, mislim, da tekmuješ z Rončevićem, da te Rončević potegne zraven, ne? Moraš biti kar, a ne, že maček, a ne? Veš kaj, sem takrat Aleksandru, v bistvu sem ga spoznal predlani, ko smo šli z Varšave, smo se s kolegom Denisom, smo se pri njemu ostavila, na enem treningu smo se spoznali. Pol pa sem rekel, pa dobro, pa bomo napisali za te dvojice, ne? In je v bistvu bilo ravno na Dunaju, to evropsko prvenstvo lani, ne? In v bistvu se strinjal in smo šla in je bil res en tak nepozaben dogodek, ne, v življenju, ne? In takrat daš, bom rekel, kaj je bilo zanimivo, ne? V bistvu tempo na teku z njim, ne, je bil točno taki, ko sem ga imel na testo, na progi, ko sem delal za thresholde, pa VO2 max pri Kristjanu, ne, na tekaški stezi. To pomeni, da sem jaz bil tako blizu tistega, da bi pregorel, ne, da v bistvu sem hodil celo tekmo po tisti res taki flatline, tanki liniji, ne. V bistvu takrat sem tekel cirka, mislim, da dejansko realnih 3,30 z njim, ne, med vajami, ne. Tako da to je bilo res za mene, ne. Res, da sem imel kar velike pauze vmes, ne, mi je te vaje, ne, pobral, veliko, ampak kakorkoli, no. Tako da bilo je nepozabno in to mi bo zavedno ostalo v spominu, ta tekma z njim. Mislim, noro. V koliko različnih, recimo, dvojicah si zdaj že nastopil? Zdaj vem, to z Angelo sta že večkrat bila, tudi z Domnom in tako naprej, ampak imaš pa cel nabor, recimo, ne, tvojih partnerjev in partnerk. Veš kaj, več ali manj so bile tudi dvojice take, v bistvu, gled, tu moram izpostaviti svoja dva sina, z Nikom, pa z najmlajšim Markom letos, ko je ravno 16 dopolnil, smo v Berlinu šla tudi prva tekma, in je bilo tudi zelo zanimivo, smo tudi šla pod 58 minut, ne, ampak tu sem jaz njemu pobral ne vaje, ne, ampak sem pa najbolj trpel, zato ker je dober tekač, ne, mene so pa vaje vseeno toliko pobrale, da bom rekel, sem bolj trpel kot na svoji solo tekmi, pa bolj sem trpel kot z Angelo, ne, ko je malo slabše recimo tekla. Tako da tu bi izpostavil tekmi z svojima sinoma, kar je pač neprecenljivo, ne bi rekel, to se ne da opisati, to se ne da kupiti, ne, v bistvu, da lahko greš z otroci to. Drugače pa so partnerji večinoma nosim nekako, se veš, ta socialna omrežja te povabijo, grejo, recimo, ne. Angela je tudi hitro, ne, zračunala, v bistvu midva smo 50 plus pridema not, ne, v bistvu smo kar neka kompatibilna, dobra tekačica je. Potem je tu še en Francoz, ki so me pa, ta Francoz me je pa lani, ko sem jaz objavil neke podatke o testiranju pri Kristjanu, glede mojega VO2 maxa, in so pač rekli, da to verjetno ni mogoče, ne, pri teh letih, potem sem jim te teste poslal, pa je bilo, in smo šla s tem Romujom, Romult Leper, se niti izgovoriti ne znam, ne, smo šla v Poznano, pa smo še z njim postavila svetovnega 55 plus v open težah, potem pa sem še imel kar dosti teh partnerov, ki vsi na nek način prek teh socialnih omrežij, no, nekako se tak najdemo, ne. Z Domnom pa ita, glej, Domen pa, glej, on je z Nikom že triatlon tekmoval, z njim sem, ne, njega poznam 15 let, tako da je moj sin, ne drugi, in je bilo tudi velika čast, no, da sem šel z njim in smo tudi res odlična tekma, nepozabna tekma, ne. Mislim, tako mi govoriš, da, mislim, ste vsi itak se že poznate na en način, pa malo en drugega tudi, no, oziroma se ti kdaj tudi ne posreči morda, ne, kakšna dvojica ali pa kaj tazga, da pač enostavno ni te prave kompatibilnosti ali kaj, ali je pač
Itak vsi veste, zakaj ste tam in praktično, razen če bi nekdo pregoril, no, hočem reči, a ne, bi crknil, pa se potem vse skupaj podre ali pa bi, ne vem, odstopil, pa vse skupaj pade. Ampak načeloma se hitro povohate, no, že med tekmo me samo, tudi če prej ne. Pa gled, nekaj je tudi gled ta moment druženja pa spoznavanja, ne, recimo, mogoče letos z Angelo je imela ona, bom rekel, malo slab, ker ona en dan prej šla z dvojice, ne, in je verjetno prevelik vpliv pustilo to na njeno telo in potem drugi dan je res bila kar težava, ne, se tisti video je tudi objavljen na mojem Instagram profilu, ne. V bistvu so jo krči, ne, in smo v bistvu 3 minute pa pol potem na pulu smo mogla počakati, v bistvu, da so jo krči spustili, smo začela z zadnjega mesta in smo se potem vseeno priborila do 3. naprej. Tako da ena taka nepozabna, bom rekel, tekma je imela tudi ona dosti teh njenih navijačev, vsega v bistvu, ampak tako se priboriti naprej, ker smo v bistvu že mislila, da ne bo mogla sploh nadaljevati naprej, ampak je šlo, to je mogoče bila edino ena taka, da nekako ni šlo po načrtih. Drugače pa gre, več ali manj gre, pa ni vedno tako, ti pravim, vse v rezultatih. Dosti je tudi, rezultat je pol posledica nečesa, ne, treningov, vsega tega, ne, tako da je pa tudi zelo pomembna so ta druženja, pa te skupne nastopi, ne. Kako veliko skupnost, oziroma imaš kakšen klub, imaš kakšno širšo skupnost, na katero vem, da si imaš napisan na Instagramu, da si tudi coach, a ne, se pravi, najbrž imaš tudi atlete, ki jih ti treniraš, potem, ne vem, poznaš, bom rekel, praktično vso slovensko sceno ali pa in širše in tako naprej. Vpet si, se pravi, s kolikimi ljudmi dejansko si zdaj na vezi, oziroma ali imate celo kakšen klub, ki bi mu lahko rekel, da ga ustvarjaš? Ne, glej, tu bi samo mogoče malo popravil, tam, ko imam jaz napisano za coache, to ta, glej, z Nikom smo organizirala 2 delavnici, ne, pri nam, v naši lasti en, bom rekel, specializiran fitness, gym, za Hyrox, ampak ne samo za Hyrox, tudi za funkcionalno vadbo, ampak dejansko lahko ti za Hyrox delaš, je vse smo standardizirali, to pomeni tepih, točno zmerili vse dolžine, štrike, tudi recimo konec koncev, koliko se ti zadaj premikaš pri pušu pa pri pulu. Skratka, to je ta naš gym, v katerem sem jaz vedno, kdorkoli me je prosil, tudi pokazal, nisem pa jaz coach, piše treninge, vsakogar pol usmerim na Nika, Nik se pa s tem ukvarja, piše treningo, ima tudi kar nekaj stran, tudi iz tujine, bom rekel, mislim, da celo več iz tujine, ker smo nekako v tujini skoraj bolj prepoznavni kot tu, ne. Ampak jaz se s tem ne, z veseljem, pa vsem, kateri so mi napisali, pridite v Maribor, ni problem, pokažem, ampak to je neko moje poslanstvo in to vse počnem pro bono, ne, glede tega. Ne bom računal, nisem računal, pa nekako se mi zdi, da v bistvu je to tudi taka odgovornost, veš, kot trener, jaz bi se potem, bi se mogel potem temu posvetiti, ne, zato pa zdaj se ne bi odločil, tako da ukvarja se, skratka, Nik se ukvarja z pisanjem treningov nekje, bom rekel, zelo uspešno tudi, no. Jaz pa sem pripravljen vedno pokazati, vedno narediti te delavnice, ne, in tu pa z veseljem, ne. Vendarle, kako bi zase rekel, sebe je težko ocenjevati, ampak vsi prepoznavajo na tej, bom rekel, evropski, svetovni Hyrox sceni, no, te poznajo, no, zdaj te pa že poznajo, glasnik, koliko svetovnih rekordov si, koliko svetovnih naslovov imaš, mislim, to ni več zdaj čist navaden amater, pa vendarle nisi. Veš, kako nekako celo v tujini smo bolj, spod zdaj, ko smo bili v Štokholmu, ne, v bistvu te ljudje res te prepoznajo, bolj kot pri nam, no, tako bom rekel, ne. Ker je tudi zunaj ta širša skupnost, ne. Drugače pa, tako ti pravim, ti rekordi, jih je kar nekaj, ampak sploh ne bi tega izpostavljal, to je neka posledica teh konstant pa treningov, ne, recimo, ne, kaj se delajo, ne, in v bistvu v tem zaenkrat uživam in dokler bom lahko še vedno napredoval pa prenašal to svoje, rekel, testiranje na sebi, na druge, ne, bom to z veseljem ne počel in tako kot sem ti že prej omenil, v bistvu, ki bo se na osnovi tega, ne, mojih objav na Instagramu premaknil, pa začel migati, ne, je to za mene največji uspeh, ne. Spoštovani, zdaj takoj hitro pofollowajte Jožeta Kojca na Instagramu, zdaj pa mu začnite težiti, ja,
kako se zdaj farmer carry pravilno nese, zato da ti pač se ohraniš še držo, a ne, in tako naprej. A ne, hecam se seveda, a ne. Ampak je kar malo zasvojljivo, no, ko gledaš, jaz gledam te, pa sem pa če pogledal te videe in kar nisem mogel nehati in pa sem gledal in pol se dvorane in takrat sem že z Dornikom govoril, a ne, sem rekel, kdaj bo v Sloveniji kakšna tekma, je rekel, ni v bližnji prihodnosti, ne, ker rabaš res ogromno dvorano, tega pri nas praktično ni infrastrukture za to, ali pa ne vem, letališča, kot je v Tempelhofu, ali pa ne vem, kaj drugega, no, kaj ti misliš? Ja, glej, tu je bila naša ideja. V bistvu mi smo se takrat z Tötskem Kristjanom spoznali, ne, v Münchnu, ne, in v bistvu oni so že nam ponudili, ne, to neke vrste franšizo za Balkan, ne, pa tu dol, ampak potem smo mi naleteli ravno na to viro, ko si omenil, ne, v bistvu Nik je bil in v Celju na razstavišču, in v Ljubljani, in v Zagrebu, in v Beogradu, in dejansko v tej naši jugi ni primernega prostora, ne, za organizacijo Hyroxa, ne. Zdaj, ko so se pojavljale tekme že zunaj, ne, bi se mogoče našel kakšen stadion, ampak dejansko Stožice takrat so bile premale, ne, znotraj, ne, da bi se dalo narediti, ne, tako da tudi ni bilo. Zdaj, letos je prva tekma Budimpešto, ne bi še takrat, samo smo pa rekli, zdaj bomo pa, mislim, Slovenci pa šli na Hrvaško delati, mislim, če bi bil mlajši, to pa nam nekako ni bilo, ne, evo, tako da to je bila takrat ovira, tako da mi smo, ja, to je bilo 2023, ne smo seli, ampak smo pol ugotovili, da ne gre. Sploh bi pa bil zdaj, ne, problem, to je bilo takrat, so bili še to dvodnevni dogodki, to si predstavlja, ne. Recimo, zdaj pa tako sem ti rekel, London pa Berlin, to je bilo cirka v 8-9 dnevni event, ne. Jaz sicer ne vem zdaj na pamet, ne, ampak tu, če je bila Ljubljana, si nima prenočiš toliko za vse te tekmovalce pa ljudi, ko pridejo, ne. Razumeš, to je, kam boš to spravil, ne. To meni, v Berlinu je bilo torej, smo rekla, 35 pa 70, to je 105.000 ljudi, to je 105.000 nočitev. Jaz res teh podatkov pa nimam, koliko ima Ljubljana prenočiš, ne, rečem, tudi če bi v Ljubljani naredili, ne. To so zdaj številke, ki grejo izven vsega, ne. Mislim, glede na to, kako raste ta stvar, mislim, ja, zdaj, kaj bi pa, v bistvu bi Sloveniji, če tako pogledal dvorane, ni, ne vem, kakšen hangar morda, ne, če Brnk dol zapremo za en teden, pa hangar je porabo, pa še to ni dol splaca, ne vem, mislim, v Tempelhofu sem bil že večkrat, gore tudi Expo, recimo za maratona, ne, pa zunaj imajo tiste teke in tako naprej, izjemna lokacija za take zadevščine, ne. Ja, pri nas pa ne, mariborsko letališče, vem, da je imel enkrat 5-kilometrski tek, ne, pa tudi ne vem, koliko je tam nekih, ne vem, drugih hangarjev, da bi lahko za kaj takega porabili, ker, mislim, tle rabiš, ne vem, dvorane, praviš, v Sloveniji ni take dvorane, da bi jo lahko, ne. Se pravi, ni za pričakovati v bližnji prihodnosti, da bi bile tle tekme, jih je pa, koliko tekme, pravzaprav, jaz sem tam gledal, ta seznam je res dolg, ne, teh tekem je po Evropi zdaj, ne vem, na desetine, na stotine. Ja, glej, tekem je vedno več, ne, dejansko, ne, saj, če hoče zdaj letos napovedujo številko, da bo 1,5 milijona, ne, jih tekmovalo, tako da dejansko tekem je vedno več, mislim, da zdaj že ni več, samo kot vem, še samo v Rusiji ni ostalo, pa od Indije do, ne vem, posod, ne, Azija raste, ne, se zato so za drugo leto ravno, ko sem prej omenil, po svetovno prvenstvo v Hongkongu, ne, tako da to vse raste in bo še naprej raslo, ne, zagotovo, ne. Mislim, koledar tekem je izdelan, a se vmes že pojavlja tudi med letom, ali začetek leta že veš, recimo tudi tam, ko planiraš, ne, brž imaš planirana pa svetovna, evropska prvenstva in tako naprej, majorji, ja, to je že tako dodelano, ja. Glej, načelno imaš do konca leta, že imaš skoraj vse tekme, ne, še, če pa ne, pa imajo tam napisano coming soon, ne, kdaj bojo oznanili, ne, kdaj bo tekma. Kar se pa tiče, tako sem ti prej omenil tega planiranja, jaz nekako boljše bom sledil te zunanje tekme oziroma stadionske tekme, ker se mi nekje bolj pri srcu, kot pa v hali, recimo, ker tudi letos v Štokholmu, ne glede na to, da je bilo svetovno prvenstvo, ne glede ta hala, ko je bila Eurovizija, vse je bilo not, ne samo vseeno prezračevanje, pa to ne sledi taki masi ljudi, ko je not, ne, veš, in ko tekmujem, vsak je neke vrste radiator, vsak dodatno to obremenjuje, ne, vse skupaj, ne, ta sistem, ne, tako da je to kar zalogaj vedno bolj, ne, postaja pri taki masi ljudi, ne. Tudi v Hyroxu rekel, takih večjih zaželenih tekmah se treba zgodaj prijaviti, zmanjka mest, ne vem, se razproda in potem se pod nosom obrišeš. To je super, da si vprašal, ja, to se sploh ne bi spomnil. Glej, ko ti dobiš naznanilo, ne, da bo recimo se začnejo karte prodajati, ne,
v bistvu zdaj vse tekme, kaj so bile tu blizu v Evropi, ne, recimo sploh London, pa tukaj je London, Pariz, te nemške tekme, Düsseldorf. Düsseldorf bo letos prva stadionska tekma, ne, v Nemčiji. Ne. To je razprodano v eni uri, ne vse. Recimo, ko se ti postaviš tam čakalno listo, te kar mine, ko vidiš, da jih je 10 000 pred tabo vrsti. Ne. To postaja tako zdaj, mislim, kot ti Ironmani prijave, pa ti maratoni, ne, da je praktično počasi skoraj zelo težko to dobiti. Ja, točno to. A imaš ti kakšno recimo, glede na to, da si pro, da si tudi odlikovan, imaš kakšno prednost pri teh prijavah ali si eden izmed množice? Jaz sem eden izmed množice, v bistvu imajo prednost ti džini, ki imajo licenco, oni dobijo tako neke vrste pre-order 2 dni prej, ne, ampak se tudi tam dogaja, da je takoj razprodano, recimo, ne, zato ker ti kolegi šerajo drugim ne okrog, ne, in potem oni imajo isto eno omejeno kvoto, ne, in v bistvu, ravno v Düsseldorf, ko sem se hotel letos prijaviti, je bilo že razprodano, tako da sem se potem prijavil normalno, se sin prijavil in je dobil, je imel srečo, je dobil to karto, ne, ampak zdaj ne hodimo več, gled, tako ti pravim, na toliko več tekem, tako da vprašanje tam tiste 3, 4, 5 tekem, ne, tiste, ali pa recimo skombiniraš, kje še nisi bil, mogoče, da še skombiniraš z nekim izletom zraven, ne, da si še ogledaš mesto, pa to, da se pa planirati naprej, ne, da ne bi dobil to, ne, recimo, zdaj boš rekel, grem drugo leto v, ne vem, Varšavo, veš, da bo recimo, ne vem, marca bo odprto, ali pa februarja, se postaviš vrsto, pa karto boš dobil, ne, pol, ne, to mislim, da se da. Kakšne so pa, mislim, štartnine, kje se gibljajo te cene, morda za primerjavo s tekom? Štartnine so tu za solo, so cirka od 100 do 120 evrov, odvisno od regije, ne, kam greš. Dvojice je isto, svetovno prvenstvo pa je malo dražje, potem tam pa je cirka 200 evrov potem, ne. Ampak je še to vseeno glejte, kaške, ne vem, sem pa zdaj v zadnjem času slišal za Ironman, da so pa dejansko ponorele te štartnine, ne, tako da je v primerjavi s tem, je še, bom rekel, Hyrox bom rekel, pa glede opreme, bolj poceni. Pustimo zdaj potovanje, pa kam greš, ne, ampak če se boš odločil, da greš na Dunaj, ne, recimo Slovenci ali pa tu Bologna ali pa tu blizu, ne, imaš pol strošek prevoza, karto, pa teniske, pa kratke hlače, ne, ker praktično niti majice ne rabiš, ne, tako da ni take sile, ne. Mislim, da to, kar si omenil, ja, 120 evrov za recimo en mal večji maraton po Evropi je poceni, samo to ti bom rekel, no. Pa tudi tukaj, no, ti pa znaš to bolje. Kar se pa majorjev tiče, je šlo pa to tudi v nebo, v oziroma 4-mestne številke, ti lahko rečem, res norišnica, in mesta pa hoteli imajo takrat high season, ko recimo nek velik maraton, naj si bo v Londonu, naj si bo recimo v Berlinu še najmanj morda, nekaj, po Parizu pa tako naprej, ne, pa marsikje smo bili, tako, ampak vidim, da kako daleč gre lahko ta šport. Ok, zdaj si rekel, tle raztegneš maraton, je pač enodneven, no, Londonu bo zdaj dvodneven naslednje leto, recimo, ne, kar me spominja malo na Hyrox, ki je z enega dneva na 9 dni, ampak vendarle, no, bo šlo pa to na 3 tedne, ali pač, no, ne vem, glede na to. Ja, glede, zdaj sta bila 2 taka eventa letos, London, ko je bilo evropsko 8-dnevno, pa Berlin 9-dnevno, ne, zato si mislim, da se približuje maratonom, če je 35 000 tekmovalcev, mislim, maratonov, ne. Mislim, maratoni so od 40, ok, večji so tudi do 50, 55, 60, to bi že mi zdi gorna meja. London bo zdaj naredil naslednje leto 2-krat po 50 000 v 2 dneh, ne, ker je to kandidatov, ampak več pa jih tudi naslačiš, več na tiste ulice, pa tudi ne moreš imeti štarta od jutra do večera, ker jih potem ne spraviš vseh v cilj. Ampak ja, mene je šokiral, ko si rekel 35 000 tekmovalcev v Hyroxu, za božjo voljo, ne, za božjo voljo, ne, kakšen, mislim, in to rast, pred 2 leti nazaj, je kakšen čudak, ne, to počenjajo, ste bili redke ptice, ne vem, ste se najbrž vsi poznali, kar je bilo Slovencev, zdaj pa ne vem, no, mislim, zdaj pa gotovo ti tudi ne poznaš več vseh Slovencev, zdaj so pa to stotnije tekačev, atletov, športnikov, ki se s tem športom bavijo, ne. Veš, da sem pogledal letos Dunaj, pa mislim, da je bilo Slovencev 80 na štartni listi, kot imaš tam zožiš, ne, ta iskalnik, tako da to je kar lepa cifra, ne. 80, ti rekel. 180. 180, pa to je noro. Ja, mislim, pa to je noro. Ja. Vse ti govorim, štafete, ne, ko so 4, no, kompletno, ne, ti govorim. Ampak ogromno, mislim, ogromno. Ogromno, ne bi si mislil, no. Pa sam jih poznam, bom rekel, v zadnjem letu poznam nekaj tekačev iz tega sveta, ki so se začeli s tem malo preizkušati, ampak, ne,
zaradi tega, ko hodijo malo v gym, pa jih je v gymu še en trener mal na žico, pa so šli mal tja, pa v Rimini, pa mal na Dunaj ali pa v London in tako naprej, ampak nisem si mislil, da je to tako popularno, mislim pa, da tako glomazno raste, no in ne vem, no. Kako bo to izgledalo še čez leto, čez 2 leti, kje se bojo ljudje trenirali? Zdaj prej si trening omenil, to sem te pozabil vprašati. Discipline pač moraš trenirati, jasno, ne? Čeprav je v osnovi bistveno, da si funkcionalen, da imaš to moč, da imaš vzdržljivost in tako naprej, da si mobilen. Ampak te discipline pa vse moraš tudi povaditi. Ne, da bi jih ves čas treniral, vsaj del treninga temu moraš posvetiti, a delaš posamezno disciplino, ali tudi vrsten red kdaj narediš, ali simuliraš tekmo kdaj na treningu, zato da malo vidiš prehode in prenos. Z simulacij odkrito se jih več toliko ne poslužujem, ker sem imel kar nekaj tekem dal skozi, ne, tako da. Kar se tiče pa, v bistvu jaz skoraj več treninga preferiram zunaj kot v gymu, za razliko mogoče od ostalih, ne. V bistvu zato je tudi meni ta HYROX tako zanimiv, ker ti dejansko lahko tudi v naravi, ne, treniraš dosti teh stvari, ne, recimo in sploh še, jaz bom mogoče res rekel, da sem tudi že zaradi triatlona pa teh tekaških zadev, ne, nekako sem bolj pristaš treninga zunaj kot znotraj, no to, ne. In tu smo tudi, vidim, zelo, zelo različni, ne. Recimo, jaz težko se spravim na tekaško stezo, če pa že ajde, ne, če ne gre drugače, grem, ampak nimam je rad, glej, odkrito, no, glej. Tako da meni ni problem delati v šumi, ne, šprinte v gozdo, v breg, burpije skakati v gozdo, izpadne korake na stadionu, tako da vezan sem samo na sled push pa sled pull v telovadnici, ne, ostalo praktično. Žogo lahko ti mečeš v drevo, doma, zunaj, kjerkoli si narišeš, ne vem, zalepiš trak na 3 metre pa mečeš gor, ne, ni za to potrebna tarča, ne, tako da, skratka, jaz se bolj pristaš, no, treninga zunaj, no, to. No, to si mi lepo povedal, to sem te hotel vprašati, jaz sem tudi bolj outdoor človek, ne, mene vtisnujejo, klaustrofobičen napad dobim, ne, ko gremo kakšno telovadnico, se ne grem pogosto, bog ne dej, in sem si rekel to, pa sigurno ne bi bil šport za mene, ker bi umrl vsakič znova, ko bi mogel iti nekam not, pač na tisti skierk pa na veslačo, to me ubija, kaj šele žoge, ampak zdaj praviš, da marsikaj lahko narediš dejansko sam doma ali pa v naravi in tako naprej, kar pa šport, kar naenkrat narediš bistveno bolj outdoor, saj treninško gledano, no, če je že tekmovalno, ne. Ja, to ravno jaz ne tudi pogrešam, ko spremljam pa gledam te, koliko se jih ukvarja s tem, večinoma se vsi zaprejo v te telovadnice, pa mislijo, da morajo biti noter. V bistvu, dajte iti ven, ne, ni problem. Le, ko si omenil skierk pa rav, ne, v bistvu tudi jaz si rav pa ski potegnem doma, pa zunaj to delam, recimo, ne, zakaj bi ga mogel not delati, ne. Bravo. Tudi konec jaz imam push pa pull zunaj, ne, doma, ne. Zdaj recimo, ne, ajde, imam to možnost, ne, da imam zunaj, tisti, ki nima, bo res mogel, ampak vezan je potem za notranji prostor ta push pa pull, ostalo pa nekako, v bistvu in telo bo se še hitreje prilagodilo na te kompromisne zadeve, na primer, ne, kompromis run, jaz rečem, tek z vajo, recimo, da povežeš, ne, pa boš več tega delal, pa boš napredoval hitreje, no. Načelno, gleda, skoraj ne delam več samostojno, ne vem, nekega treninga, thresholda teka, ne, da ne bi združil na nek način z vajo, ne. Skoraj čisto, to smo še recimo prve 2-3 leta smo šli na stadion, pa ajde, če je bil threshold tek, ono, ne, nisem, zdaj pa skoraj vse povezujem na nek način. Če ne druga, bom na koncu naredil neke izpadne ali neke burpije, počasi, nima veze. Toliko da sem jaz telo spomnil, ne, evo, da še more znati to skakati, ne. Pa konca s tem spet, bom rekel, kot neka preventiva pred krhkostjo kosti, ne, če bom skakal spet malo, ne, razumeš, ne, skočiš, utrdiš in to je to, ne. Prej si VO2 max omenil, kakšen VO2 max imaš, da ti niso verjeli? Pa dobro, se ni take sile, ne, Kristjan mi ga je na stezi zmeral 61, ne, tako da ni, verjetno zdaj ni to, če ga ima Blumenfeld 100, ne, ampak za rekreativca okej, no, za rekreativca verjetno okej, ja. Dajmo tako reči, 61 je vrhunski rezultat, se pravim, poznam cel kup maratoncov, rekreativnih peča, neki odlično tečejo, a se še niso približali meji 60, čeprav jim včasih Garmini malo lažejo, zato se boš počutijo, ne, ampak pogrejo pa... Garmin mi kaže 70, samo to ni realno, Garmin, to pa kar povema. Zdaj si ubil še rezultat, ne. Tiste 3 moje poslušalce, ki mi je v Garmin pokazal 58, si zdaj ubil.
Jože Kojc ima na Garminu 70, tako da hvala, ja, lepo pejte še naprej trenirati. Recimo začetnikom ta šport, ne vem, jaz sem pač po rekel tekač, rekreativc pač, ne bom trdil, da sem zadnja leta, ki je precej dober, ampak in s vsakim tekačem, ki se resno ukvarja, pa prihajam tudi v leta, v 50, ko bo na moči treba malo delati, bo treba na gibljivosti, ni vraka, ampak jaz se težko spravim k temu, ki me začne kaj boleti se, pa potem ponoči več škode si naredim. Ampak bi rekel, tako, a bi ti dejal, ko si veliko športov dal že skozi, da je pač začela se tako, pa bi bilo zanimivo, ko si rekel, pa te unilateralnih gibov, a tehnika tle je pomembna, ena stvar, a moraš biti tehnično, moraš tudi delati na tehniki pri različnih vajah, da nisi pač, bo rekel, tehnično vzpolomljen in vprašanje še dodatno iz tega speljem, a je lahko Hyrox odlična funkcionalna vadba, mislim, da kot tekač, pa rečemo, da sem tekač, pa nikoli ne bi tekmoval v Hyroxu, so te vaje lahko tudi za tekača ali pa človeka nasploh, za dosti funkcionalne, da imam telo, ki je sposobno pač normalno funkcionirati kar nekaj let. Jaz bi ti zdaj skoraj vprašanje nazaj postavil, zakaj jaz hitreje zdaj tečem, ko sem kadarkoli tekel, recimo na 5 pa na 10, odkaj Hyrox treniram, razumeš? Vse si povedal. Očitno sem aktiviral tudi tiste mišice, ki jih prej nisem in so pomembne pri teku tudi. Tako da, jaz lahko rečem izkušnjo, odkar treniram Hyrox, tečem hitreje. Odkaj treniram Hyrox, sem močnejši na kolesu, pa ga vozim manj. Tudi teče manj, pa sem močnejši. Tako da, očitno je res ta ena taka kombinacija, odlična, kar se tiče vzdržljivosti in moči skupaj. Koliko je najdaljša razdalja, recimo, ki jo zdaj odtečeš? Vem, da si kakšno 10 odtečeš, tudi tako na time trial, da se pomeriš, greš na tekmo, je tako, dlje ne, ali pač tudi še? Ne, 10, mislim, da 10 sem šel v Ljubljani, pa zdaj sem šel 5 v Radencih, smo se malo stestirali pred Štokholmom, koliko še gre hitro, pa sem bil tudi kar presenečen, tako da, ampak pustimo čase, se ti pravi, to je posledica nekih treningov pa vsega, ampak ja, še vedno sem izboljšen, to je ravno to, dokot bo šlo to testiranje, Gled, preko stej se bo stavilo, zdaj bo to drugo leto, ali bo to pred 60, ne vem, rad bi testiral, pa o tem bom poročal pol naprej, tako da. Maraton, v sklopu Ironmana si ga vtekel, kdaj tudi solo maraton, čisto samo za maraton? Mislim, da, sem ga to pa predlani, ali v Barceloni, ko mi je sin kupil za rojsten dan darilo, ampak sem šel tako malo, nepripravljen, v Barcelono, v bistvu brez neke hrane, brez gelo in noben pa mi ni povedal, da v Barceloni do 30 km imaš samo vodo, in v bistvu tam do 20, 24 mi je šlo smešno, bolj pa mi ni bilo več smešno, dejansko, da sem se pol prevlekel, čez cilj, ker sem po 30 komaj tisto hrano, tako da ga nimam v najboljšem spominu, sem ga pa otekel, Se pravi, do nekaj časa ga zdaj ne rabiš več, ampak mal pa imaš še neporavnanih računov, sigurno bi se že kdaj pomeril, recimo, v tej kraljevski atletski disciplini, Zelo, zelo rad. Zdaj ravno Nik se pripravlja za berlinski maraton, mislim, da je to major tudi, kot mi je omenil, konec septembra, v bistvu, ko je dosegel ta čas prvo v Hyroxu, njegov cilj Hyrox Pro pod 1 uro, je rekel tak, zdaj pa še imam v maratonu cilj tam med 2:35 pa 2:40, neko to še malo težko, je rekel, bom probal, tako da se zdaj na to pripravlja, pa me skoro malo imelo, da bi rekel, če bom še zraven, ampak me še ni me še potegnilo, da bi, ker vem, koliko kilometrine, tu moraš navrati, tu pa ni brez kilometrine, tu pa mi je jasno, tu pa ne gre. Ja, taktika pomaga sicer, ampak po 30 km vsa taktika gre hudiču, če pač nimaš tistih jebenih, bom rekel, dolgih tekov. No, ampak mislim, vidiš, ti na proju nisi uspel še pod uro iti, ampak ne pač to malo si nad urco, je tako? To je, mogoče če se bo malo tu zasmejali, ampak tu je neki taki cilj, mogoče bo pa ratalo še te proteže iti pod 1 uro, tako da, mislim, da na Varšavi, Poljska, da je bila 1:41, nekaj takega, tako da, nisem še eno tam, smo pa blizu, mogoče pa rata, glej. Koliko je svetovni rekord, recimo, v proju, Vse nekaj imam zapisan. Veš kaj, s pro, mislim, da je zdaj Rončević ga ima spet, mislim, da 53 minut, ampak zdaj spet proge, moramo gledati, On je na Poljskem je šel tam, ker je tu bil na tem majoru, mislim, da je šel tam 55, nekaj takega,
Ampak ja, to je druga liga, moraš vedeti. No, ampak, dober, ja, se pravi, teh recimo 6 minut, ko tebe loči svetovnega rekorda, karikiram pač, ne, to je veliko, v bistvu, hočeš reči, ne, to je v bistvu... Ja, veliko, to hočem povedati, ja. To je Mislim, veliko, ja. ampak še vseeno, dajva tek to prevedeti, ne, svetovni rekord na polovičnem maratonu, ne, je 56 pa pol, ne, ja, oziroma 57, Ja. bil je 56-40, pa je zato se ga pa so potisnili, velja 57 pa pol recimo, dajva reči, zelo primerljivo s nekim Hyroxom, je 3 minute 4 več, odličen recimo tekač teče uro 1, uro 2, ne, najboljši Slovenc pa recimo uro 4, ne, uro 3, no, recimo. Tako da za primerjavo, hočem res primerjavo. Najboljši Slovenec je od svetovnega rekorda, recimo zdaj oddaljen 6 minut pa pol, pa je res, bom rekel, mlad, aktiven atlet, recimo Jan Kohala, ne, se pravi, ti si približno isto oddaljen svetovnega rekorda, kot recimo najboljši slovenski tekač na polovički, a ne, kar se mi zdi, če dam v tež, pa primerjam, izjemen rezultat, tvoj sin pa praviš, da je še malo boljši, a ne od tebe. Pa dobro, vse normalno, vse mlajši mora biti boljši. Ne, ampak fascinira pa me, da ni toliko boljši, a ne, da je boljši samo, ne vem, tisto minutko pa pol ali 2 minutki. Glej, zdaj sta bile spet tudi 2 tekmi. Če bi on šel v Varšavi, ne bi zagotovo šel še kako minuto hitreje, ko šel v Phoenixu, ne, ker vem, sem bil na obeh progah, tako da med mano pa med njim je 2,5–3 minute razlike, ne, ta minuta, tako da to vem, da je ta razlika, ne, med nama, ne, kjerkoli bi šla, ne, tako da tu vseeno moram biti pošten, ne. Trenirate kdaj skupaj ali kako, ne, ja? Tu pa tam kaki tek, to mi je zelo všeč, ne, da gremo, ne, da me pač malo pejsa, ne, spredaj, ne, da malo bolj stisnem zobe. Drugače pa imam toliko različnih, pa bom rekel težjih, take težke treninge, da jih jaz nisem bil sposoben, ne, bi rabo preveč časa za regeneracijo, ne. Zato imam jaz malo tako res čist posebne, za ene čudne treninge, tako sem ti omenil, jaz res dosti časa, bom rekel, gradim, kako bi ne povedal, da bodo razumeli, ja, to celo 2, da si gradim čim več mitohondrijev, to meni čim več naših elektrarn, ki bodo sposobne proizvesti čim več energije, no, tako da. Delam na povišanju števila elektrarn v telesu, tako, no. To bi bila lahko izjava dneva, no, ampak ja, vse, kar delaš, očitno delaš dobro, no, da predpravim, spoštovane, če boste vi stari 57 let, pa boste odlaufali. Polovičko bi odlaufal po kakšnem času, zdaj le prej si rekel, kaj? 10, 36, 37. To boš mi ti povedal, ko si strokovnjak, ker recimo 5, ko sem imel zdaj v Radencih, 17, 32, 10, ko sem imel lani v Ljubljani, ampak dobro, verjetno bi šlo zelo hitreje, sem imel 37 pa nekaj, tako da, ne vem, verjetno bi šlo pod 4:0, ne, po moje. Ja, mislim, bi šlo po 4. Definitivno, glede na to, kar si zdaj le povedal, mislim, ne bom rekel, da pod uro 20 z lahkoto tečeš, ampak si bil pa zelo, se mi zdi blizu, no. Pa lahko zelo blizu, kar pa je, rekel, izjemen rezultat za kogarkoli, kaj šele za 57-letnika, no, tako da ne ustaje tam, ne hodi na tekaške prireditve, če ne boš še une 55-59 tekače zdaj, pač demoraliziral, ne, ker že tako pravijo, pridejo triatlonci, pa nas premagajo, a ne, pol pridejo nekdani fuzbaleri, pa nas premagajo, zdaj ne pridejo še Hyrox atleti, pa bodo pa vsi nehali laufati, ker so vsi tako dobri, ampak bi priporočil, zelo priporočaš, ti Hyrox priporočaš si, bom rekel, srcem in dušo v tem športu, mislim, ga vsakemu, ki bi te vpraša, Jože, povej mi, kjer šport ne pa je zdaj zapopadem pri svojih letih, rečeš, imam idealno rešitev za te. Prej si malo načel, ne, koliko sem te slišal, ne, bližaš se 50. To je moje v 50 letu, mislim, to je to, 50 in to je to. Treba bo nekaj narediti na mišicah, jaz te povabim na en predstavitveni trening, recimo, prideš, ti pokažem te vaje, ker kaj si me prej nekaj vprašal, pa nisem odgovoril, ne, to v bistvu bilo zelo dobro vprašanje, ne, tehnika, ne, pri teh vajah. Bravo, tehnika, tako, da ne bova pozabila, ja. Tu bi res povedal, da je tehnika kar pomembna, to pomeni, v bistvu, ti moraš biti prisoten pri stvari, tako pri vseh stvareh, ne, se strinjaš, če nisi prisoten, ne, torej, bodi najprej prisoten. Kaj hočem s tem povedati? To pomeni, pri ski ergo, poslušaj ti mašino, kako se vrti, bodi prisoten, boš videl hitrost njeno in čez tisto hitrost pa poslušanješ, boš pri sebi ugotovil, kakšna frekvenca
ti odgovarja po tega, tebi, glede na, ker tu smo spet vsi različni, en bo rabo demper na 4, en na 5, en na 6, enem odgovarja to, drugem odgovarja to. Če boš ti mašino poslušal, pa se z njo spoprijateljil, boš hitro dosegel tisto optimalno zadevo. Tako da vse vaje, ne, pri Hyroxu so tudi, bom rekel, tehnično zelo pomembne. Ali je to sled push, sled pur pri vsaki strani, kje boš prijel, kako bo začel potisniti, katero mišico boš prej napel, ne, vse je pomembno. Isto od burpeev do žog, pri vseh, izmed žoge, kje jo boš prijel, kako boš naredil izmed, ali boš ključil trebušne zraven, vse. In je tu, bom rekel, tehnika in taktika je bolj pomembna, ko si pač ljudje tu mislijo, zelo, zelo pomembna. Zakaj? Zato, ker lahko s tem tudi ti dejansko prihraniš pri energiji. To je ravno catch celega Hyroxa. Šparaj z energijo, ne meči energijo po nepotrebnem stran. To pomeni, ko boš skakal burpee, če vidiš, da imaš na koncu, moraš 10 centi dalje skočiti, skoči, ne še iti enkrat početi, pa še enkrat skočiti, me razumeš? In to opažam, to delajo proji, ni prisoten pri stvari, pri vsaki vaji moraš biti prisoten, dokaj nisi v cilju, ne? Razumeš? To bi rad, ne, povedal. Je potem zelo priporočljivo za nekoga začetnika, pa nekoga, ki bi se s tem pečal, da ima nekega mentorja, da ima nekega trenerja, da ga uvede v ta šport, da mu pokaže, tako kot pri kjerkoli drugem, bom rekel, tehnično bolj zahtevnem početju. Lej, točno to, kaj si povedal, pa tudi to je bil namen naših delavnic, ne, recimo, pri ta tretji delavnici, ko smo povabili Aleksandra Rončeviča, je bil, bom rekel, sem bil kar malo žalosten, kak mali odziv je bil, ne, ko bi lahko ljudje prišli, pa se učili od najboljšega na svetu, ne, ful je dobro razlago, vse je povedal, ne, skratka, vsem bi svetoval, naj si najprej saj, lahko tudi do nas, kamorkoli, da se naučijo vaje teh pravilno, ne, izvedbe, vsaj približek, da bojo vedeli, zakaj se gre, ne, samo to, potem pa ni problem, tudi če bojo sami, tudi če bojo kaj pogledali, ne rabijo takoj trenerja, rabijo nekaj časa, da se uvedejo not, ne, samo vredo pa je za začetek, da vsaj vaje, ne, ker YouTube je premalo, če bojo pogledali na YouTube, ne, ker tam se ne zna tako razložiti, bomo pa z veseljem razložili. Bravo. Mislim, da si toliko stvari povedal, samo še dve vprašanje. Jože, za konec, da te potem spustim. Kaj je PureKey? Aha, glej, v bistvu, zakaj sem na Instagramu, mogoče, če bi me kdo pred letom pa vprašal, če ti stari Jože, ti boš imel Instagram, bi ga vprašal po zdravju, ne. Ravno s tem Hyroxom se je začela prva stvar. V bistvu, ogromno ljudi te sprašuje, pa kak je bilo to, pa kak je bilo ono, pa sem rekel, ok, vredo, bomo naredite mi, bomo objavili to. PureKey pa je v bistvu od Nika blagovna znamka, to so slovenska prehranska dopolnila, ki so formulirana in razvita v Sloveniji in tudi izdelujejo se v Sloveniji. V bistvu. On in njegov partner Grega sta to formulirala, tako da tudi formulacije so slovenske, ne? In v bistvu to je ta PureKey. V bistvu tudi, mislim, samo uporabljam, pa kaj še ne. V bistvu jaz bom njihove besede ne uporabljal, noben ne reče, ogromno je tega danes na svetu, ampak oni so se pač trudili, da bi približali te stvari točno to, kar telo potrebuje, ne, recimo, ne. Zdaj, v bistvu, koliko jih vidim, se tudi najbolj se fokusirajo v te ključne zadeve, kar je zelo pomembno, ki bi še tudi mogoče za konec povedal, ravno hidracija, ne, pa spanje, ne, ker hidracija je pomembna za vse ljudi, ne samo za športnike. In tudi jaz sem pred tem premalo pozornosti delo na ta dva segmenta, no. Vsta jasne. Tako da ja, PureKey je njihova slovenska blagovna znamka športnih prehranskih dopolnil. No to, tako, vse polinkam spodaj, vse Jožetove linke, pa PureKey, pa tako naprej, da si boste še malo več ogledali. Jože, čisto za konec, pa zadnje vprašanje, no, ja, kdo bi mogoče mislil, Jože je profesionalc, pa se samo s tem ukvarja, delš od tega, ti imaš še poslovno življenje, pa zasebno življenje in tako naprej, 16 ur na teden, vsem pomeni 2 uri in več na dan za trening, kako vse to uskladiš, bova še tako rekla, ne, se vem, da če je volja, je tudi pot, ampak vsem, početi vse to tako intenzivno, oziroma toliko trenirati, hoditi na tekme, potovati, vendarle, ne, ti vzame nekaj časa, pa še vse ostalo početi, je treba biti zelo organiziran človek, kaj drugega. V bistvu, glej, vsak, ne, je fajn, ne, da je organiziran na nek način. Jaz vedno pravim, čas je vedno za vse, ne. V bistvu, jaz sem se, glej, celo življenje, tudi takrat, ko sem bil še bolj vpet, ne, v poslovni svet, ne, sem se v bistvu
še mogoče še časovno več ne ukvarjal. Ne. Zdaj imam ta privilegij, da v bistvu se ukvarjamo še samo z naložbenimi nepremičninami, tako da imam več časa za treniranje, tako da to vem, da je za določene ljudi bi bilo težko, ker to je skoraj neke vrste full-time job, ne. Tega se zavedam in sem temu hvaležen, ampak po drugi strani bi pa tudi, kaj je tudi moje poslanstvo, glede ogromno ljudi do svojega 50. ustvari neke zadeve, karkoli, ali v službi, ali kariero, ali karkoli. To pa je ključno, pozabijo pa na sebe. Ne? In pol se v neki točki zavejo, ko pozabijo na sebe, mater, zdaj pa imam težave z gibanjem, imam s tem, ni več tiste radosti, ne morem se igrati z vnuki. Ne? In če tega ni, ne, kaj ti potem vse skupaj to koristi, ne? Razumeš? To se jaz ne sprašujem, to bi rad ne tudi ljudem povedal. Dajte se gibati, naj bo to naložba vaša, ne, ker ti reče, ja, pa ti boš 100 let živel, pa nima nobene veze z 100-letnim življenjem. Jaz, tudi če bi živel 70, 80, point je kvaliteta tega življenja, ne, in kaj, da se še ti vedno vsako jutro, ne, zbudiš radostno, obuješ teniske, greš teci, hvaležen za te stvari, da ti je to omogočeno. To mislim, da je zelo pomembno in potem tudi družina sledi, recimo družina je v tem nekaj vpeta, meni je bil tako, sem ti povedal, za mene tekma z sinovoma, letos radenci, še žena je šla za nam teč na 5 kilometrov, ne, mislim, halo, ne, kaj imaš potem boljšega? To so glede take stvari in da potem je družina skupaj, ne, tako da o tem, no, to je point, no, več tega. Organiziranost pa sigurno in tisti ljudje, ko rečejo, da nima časa, ne, naj pogleda mogoče screen time na telefonu, ne, pa naj da polovico screen timea nameni za treninge, pa bo ga naenkrat postalo dovolj, ne. Nimam kaj dodati pod črto, spoštovane Jože Kojc je tole misel tako lepo izpeljal, da zapišite si, če ste zdržali do konca, ker verjamem, da ste, ker to je tako zanimiva tema, ne, Jože vas bo lahko uvedel v skrivnosti Hyroxa, pa še prehitil vas bo na 10, ja, in dvojni program dobite od njega, Jože, res mi je bilo v čast in veselje, no, da so se tako hitro zmenila, so se tule dobila izjemno, bom rekel, zanimiv, poučen, tudi zabaven pogovor je bil tole, no, jaz sem se ogromno naučil v še eni športni disciplini, ki sem jo bežno poznal in če sem govoril s takim strokovnjakom, pač verjamem, da so imeli tudi gledalke, gledalci in poslušalci kaj tega. Urco pol so potrošila, Jože, hvala ti za tvoj čas, energijo in vse, bom rekel, odlične iztočnice, ki si mi jih dal. Ja, Marko, najlepša hvala, ne, za strokovnjaka se nimam, vse kaj delam, testiram na sebi, ne, pa to, ne, tako da, in te izkušnje tudi z veseljem delim, ne, in res bom vesel, gledaj, če bo po tem pogovoru mogoče vsaj eden rekel pa obu teniske, pa se premaknil, pa naredil nekaj za sebe, gledaj, smo naredili svoje. Ajde ven delati brpije, gospoda. Jože, lep pozdrav ti na morje, jaz računam, ja, da ko se upogumim, ne, da res pridem morda enkrat ne, pa bom rabil še kakšno noč odspati, pa malo premisliti, ampak če se lotim tega športa, boš ti prva referenca, na kjer ga bom pomislil in se javim, tako. Gled, zdaj si se zafrtil, ko si to rekel, ker če te do septembra ne bo, zdaj imam tvoj naslov, pa vse, te bom jaz povabil, tako da brez skrbi, da vsaj probaš, ne, vse veš, never try, never know, ne. Jaz se zmer se zagovorim, pa zafrknem, ampak všeč mi je, zato delam te pogovore. Jože Kojc, hvala ti, lep pozdrav in sva v kontaktu. Hvala, Marko, za povabilo.